pozdravljeni. V današnji kroniki tedna bomo med drugim govorili o priznanju, ki ga je prejela Kranjska Gora. Bili smo na praznovanju 24. obletnice korone v Kranjski Gori, v Slovenskem planinskem muzeju pa so predstavili film o gorskem maratonu Treh dolin. Kranjska Gora se lahko pohvali z novim priznanjem z področja turizma. Turistična zveza Slovenije ji je namreč na torkovem zaključku letošnje akcije Moja dežela lepa in gostoljubna podelila priznanje za tretje mesto v kategoriji turističnih krajev. Priznanje, ki smo ga prejeli strani Turistične zveze Slovenije, pomeni za samo občino Kranjska Gora in pa za turistično društvo Kranjska Gora veliko odgovornost in pa veliko čast. Lahko smo ponosni na to priznanje, kajti Kranjska Gora je priznanje med turističnimi kraji dobila po dolgih 15 letih. Sami turistični delavci in vsi obiskovalci naše prelepe doline so letos prepoznali večjo turistično zagnanost, večjo urejenost vseh krajev po naši dolini, razvoj novih turističnih proizvodov, predvsem pa smo priznanje kot turistično društvo Kranjska Gora prevzeli zaradi tega, ker smo posebno pozornost namenili urejenosti kopališča Jasna in to je prepoznala tudi Komisija Turistične zveze Slovenije. Polepšali smo eno izmed najlepših vstopnih točk v našo občino in pa seveda uredili osnovno kopališko infrastrukturo. Veliko pozornost smo namenili tudi razvoju kolesarskega turizma, tudi to so prepoznali v Komisiji Turistične zveze Slovenije in veliko pozornost bomo morali v naslednjih letih nameniti tudi razvoju turizma za motoriste. To je velika še neizkoriščena priložnost za celotno dolino, tako da se bomo člani Turističnega društva Kranjska Gora zelo potrudili še v prihodnjih letih, prevzemamo veliko odgovornost, da bomo še večjo pozornost namenili urejenosti, dodatnemu cvetličanju in pa seveda razvoju novih turističnih proizvodov. Kranjska Gora, v bistvu dolina, Zgornje Savska dolina, vse ima. Treba je to dolino povezati, treba je to dolino skupno tržiti in treba je to dolino seveda, ki je za nas najlepša, tudi tako predstavljati v tujini in pa seveda tudi v domačem slovenskem prostoru. Letošnja akcija je bila posebna tudi zato, ker Turistična zveza Slovenije praznuje 110 let. Akcija je letos potekala pod pokroviteljstvom predsednika republike Boruta Pahorja. Na podelitvi je zbrane nagovoril tudi predsednik vlade Miro Cerar, ki je izpostavil izjemen pomen urejene Slovenije za uspešen razvoj turizma v državi, pri čemer vsakoletna akcija Turistične zveze Moja dežela lepa in gostoljubna igra pri tem pomembno vlogo. Minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek pa je gostom znova predstavil nekatere poudarke v nadaljnem razvoju slovenskega turizma. Ta naj bi se z reinvencijo, ki je bila tudi osrednja tema letošnjih dnevov slovenskega turizma, začenjal razvijati hitreje in predvsem uspešneje. Sicer pa si boste utrinke z letošnje podelitve lahko ogledali tudi na našem programu v prihodnjih dneh. Hotel in igralnica Korona je v petek praznovala 24. obletnico. Ob tej priložnosti ni manjkalo presenečen, med drugim seveda tudi ne rojstnodnevna torta. Danes je za igralno-zabaviščni center Korona v Kranjski Gori poseben dan, rojstni dan, lahko rečemo 24. No in ponovadi ob takšnih slavjih delamo tudi malo obračune. Kakšno je bilo letošnje leto za kazino Korona? Ja, res je. 24 let že delamo in to kar dokaj uspešno. Lahko rečem, da v bistvu v zadnjih dveh letih izboljšujemo poslovne izide, tudi prihodke in poslovne izid. Tako da v bistvu v zadnjih dveh letih jaz ocenjujem, da v bistvu glede na krizo, ki je na trgu, da smo kar
smo kar stabilni, solidni in se uspenjamo. Ja. No, verjetno je seveda tudi sam trud osebja oziroma pač vseh zaposlenih v koroni tisti, ki privablja tudi nove obiskovalce, tudi s posebnimi programi, tudi s samim načinom privabljanja strank. Ne? Ja, se strinjam. V prvi vrsti so to vsi zaposleni v koroni. Brez dobre storitve, brez dobre storitve do naših gostov, ki so, bom rekel, neka specifika, brez teh zaposlenih definitivno takih rezultatov ne bi moglo dosegati. Je pa tudi res, da v bistvu prirejamo ogromno, ogromno dogodkov vsak mesec, pogostitve, zabavni program, koncerti, tako da v bistvu to nam daje neko dodano vrednost in tudi neko drugačnost v primerjavi z drugimi in konkurenco in seveda to nas dela drugačno in zato tudi bolj uspešne. Seveda so takšne le priložnosti tudi čas za želje. Ne? Kakšne so želje korone za naprej, za prihodnje? Ja, seveda so želje. Tako kot sem že v bistvu zdajle pred vsemi gosti povedal, da praktično je že 16 let od naše zadnje prenove, ko govorimo o celoti. Seveda vsi gledamo naprej, razmišljamo o prihodnosti, kaj bomo v prihodnosti delali. V glavah, naših glavah v bistvu se že rojeva ideja, kako prenoviti zadevo, kako narediti drugačno, zato da bo tako učinkovito, kot je zadnjih 16 let, korona poslovala, da v bistvu naredimo tako dober produkt, da bo naslednjih ne 16, ampak jaz računam 20, tudi tako uspešno delovala naprej. V letošnjem letu smo prenovili apartmaje, investicija je bila okoli 400 tisoč evrov. Tukaj v bistvu imamo zdaj 6 sob, ki so res zelo lepe, zelo dobre za naše najboljše goste, vendar take se želimo vse. In seveda take bomo tudi v prihodnosti, v bližnji prihodnosti tudi naredili, ampak to je samo en del te ponudbe. Govorim pa o celoti in korona potrebuje celotno spremembo, ja. Glede na to, da je korona prisotna v Kranjski Gori že skoraj da četrt stoletja, kakšna pa je vpetost v bistvu same korone v kraj? Kakšno je to sodelovanje z lokalno skupnostjo? Kaj bi si mogoče želeli? Sodelovanje z lokalno skupnostjo jaz ocenjujem kot zelo, zelo dobro. Seveda v bistvu korona, tako kot zakonodaja narekuje, plačuje koncesijsko dejatev in seveda igralnica korona vsako leto daje občini Kranjska Gora preko 1 milijon evrov. Seveda se tudi mi kot del kranjskogorskega turizma želimo, da v bistvu tudi sam kraj napreduje, da se razvija, da dobiva dodatno ponudbo, ker če Kranjska Gora kot turistična destinacija dobiva dodatno ponudbo, potem jo dobiva tudi korona. In seveda to ni samo dodana vrednost mogoče za ostali turizem v Kranjski Gori, ampak tudi za naše goste, ker v bistvu tudi mi ponujamo našim gostom celo Kranjsko Goro, naši gosti zelo, zelo dobro poznajo Kranjsko Goro in seveda vsaka dodana vrednost, ki se zgodi v Kranjski Gori, je tudi dodana vrednost za naše goste in za naš produkt. Tako da, ja, želimo si razvoja, turističnega razvoja Kranjska Gora, novih stvari v Kranjski Gori in jaz sem prepričan, da v sodelovanju z lokalno skupnostjo se bo to tudi zgodilo. Gospod Tomaž Repinc, hvala lepa za tale pogovor in želim vam uspešno delo tudi vnaprej in da bomo prihodnje leto o praznovanju četrt stoletja korone spet govorili o dobrih stvarih. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Mojstrančan Franci Teraš je vedno poln novih idej in izzivov. Letos julija je organiziral poskusni gorski maraton Treh dolin, ki se ga je udeležilo 19 gorskih tekačev in tekačic. Nastal je film, ki je nekakšen kolaž vtisov z tega maratona. V nabito polni dvorani Slovenskega planinskega muzeja so film v petek predstavili tudi občinstvu. Bravo.
Ja, mi smo rekli, da je ta gorski malo tudi dolinke, ki je povezava in tudi ena pesem je tukaj, ki jo je potočnik Franjo naredil. Tudi ta ansambl Gonisav se je bojo in se za žena domislila, kaj pa, če bi to naredili tudi en tak gorski maraton treh dolin. To je popularno na to v svetu in v Evropi, ta trail ne, gorskih tekov, Mont Blanca, Matterhorna in vse teh dol v Dalmaciji in Črni gori in posod po vsemu svetu. Tekači so tekli iz Mojstrane naprej v dolino Vrata, se čez prag pa uspeli do koče na Kredarici in se nato spustili do Kovinarske koče v Krmi. Od tam so tekli proti tretji dolini, Kotu, in naprej do Staničevega doma, od tam pa preko Kredarice nazaj čez prag do Aljaževega doma. Da maraton ne bi šel v pozabo, je Franci Teraš dal tekačem še eno pobudo. Jaz sem rekel tem tekačem in ljubiteljem, če imajo kakšne kamere sabo, da imamo posnamenje tako, kot da imajo seboj, ali pa vmes med tem punktih, ki so bili na izviru Bistrce, pa na koči pri Staniču domu. Tako smo se pa zmenili in smo s temo pač naredili ta film. Pa ne le kratki film, nastala je tudi čudovita knjiga fotografij, kjer so zbrani vtisi maratona treh dolin. Zmagovalec prve preizkušnje je bil izkušen gorski tekač Marjan Zupančič. Ja, Franci Teraš me je povabil na ta maraton, jaz sem se z veseljem odzval, ful lep maraton, tako da upam, da bo ostal v koledarju za naslednjo leto. Film je plod dela izključno gorskih tekačev, občinstvo pa ga je sprejelo z navdušenjem. Ko smo ravno pri gorah, ste že kdaj stali na vrhu Sfinge v severni Triglavski steni? Če ste med tistimi, ki tega še niste in si niti ne upate storiti, ne boste več prikrajšani za ta pogled v globino. Zdaj to lahko storite na varnem, na trdnih tleh v dolini. V Slovenskem planinskem muzeju so namreč bogatejši za 3D prikaz pogleda z vrha Sfinge. Pravzaprav je ideja že stara, mogoče ene 2 let, ko sva s kolegico Eli Gradnik razmišljale, kako bi mi tale prostor tukajle v naši teli majhni dvoranici Snežnik naredil zanimiv za naše obiskovalce. Zato, ker steklo, ne, ki je po tleh, je kar nekako klical potem, da nekaj pa mora biti to spodaj. In to so premlevale in premlevale, no in na koncu so prišle na idejo, da a ne bi bilo fajn, da bi bil v spodaj nekaj, kar bi tako te vlekalo v globino. No in pol so super ideja, da jo realizirati in pol so najdele izvajalca. Najdele sva tudi odličnega fotografa, tudi jamarja, to je bil Peter Gedej in s pomočjo Planinskega društva in alpinističnega odseka Dovje Mojstrane. Mojstrana smo ga poslali po severno Triglavsko steno, on nam je pofotografiral, res so ratale krasne fotografije in moram reči, da so imeli kar precej problemov, da sva zbrali tisto, ta pravo, no in zdaj je. Grega Brce se je že večkrat srečal s pogledom v globino Sfinge, vseeno pa ga je pogled skozi 3D očala navdušil. Ja, zadeva je res tako kot v resnici, tako da sem presenečen nad to lepoto in to globino, kamor jo oči ženejo. Jaz vem, kako je na vrhu gor, tako da samo še veter manjka, ki pride iz severne stene gor in to je zadeva čist popolna, tako kot pa na Sfingi gor. Tudi ostale obiskovalce je premamila radovednost. V globino je pogledal tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat. Pogleda skozi očala vam s kamero ne moremo pokazati, zato je najbolje, da to izkusite sami. Zdaj se naši obiskovalci lahko postavijo tukaj le na steklo, nadenejo 3D očala in pogledajo, kako zgleda, če gledaš z vrha Sfinge. Svetujem, da imajo še nekoga zraven, da jih prime, da jih slučajno bo povlekal v globino. Konec tedna so na svoj račun prišli ljubitelji narodno zabavne glasbe. V dvorani Vitranc v Kranjski gori je namreč potekal Oktober 3 fest, festival treh dežel. Nastopili so ansambli Veseli Begunčani, ansambla Zupan in Slovenski zvoki ter Di Moskirchner. Lep pozdrav vsem gostem in gostem v Kranjski gori z Josmič na srečanju narodno zabavnih ansamblov. Upam, da se boste lepo imeli. V srču naših ljubitev in upam, da do polnoči mine kot bi trenil. Jaz verjamem, da je zasedba muzikantov iz Slovenije in Avstrije dobra
in da bomo vsi zadovoljni z današnjim večerom. Letošnji že 8. festival narodno-zabavne glasbe v dvorani Vitranc lahko rečem, da je ponovno uspel. Nastopili so 4 narodno-zabavni ansambli, Veseli begunčani, Slovenski zvoki, Mozen Kirharji in pa ansambel Veseli begunčani. Ponovno je veliko obiskovalcev prišlo predvsem iz Avstrije in pa Italije, kar nas še posebej veseli. Za dobro vzdušje pa so poskrbeli tudi obiskovalci iz občine Kranjska Gora in pa iz sosednjih krajev. Lahko rečem, da je ponovno uspela prireditev v vsem svojem pomenu besede, tako da upam, da jo bomo v takem tempu nadaljevali tudi v prihodnjih letih. Trg na Gorici v Ratečah se je v nedeljo spremenil v pravo sejemsko prizorišče. Turistično društvo Rateče na ta način še dodatno skrbi za obujanje rateške tradicije. Ker je v zadnjih letih rateški smen zelo zamrl, lahko rečem, smo se letos na turističnem društvu odločili, da malo popestrimo vso dogajanje. Povabili smo določene ljudi, ki prodajajo, postavili stojance, sami pa smo pripravili neke kulinarike in pa pijače. Povabili smo tudi domačina Kristjana Cuznarja, ki nas malo zabava s svojo harmoniko. Na stojnicah lahko vidimo prte, domače prte, ki so delo rateških žena, potem suho robo iz ribnice, volnene izdelke, lesene izdelke in pa seveda nekaj za naše najmlajše igrače in pa balone. Za konec pa še dogodek, ki nas čaka. V ponedeljek ob 17. bo v mladinski točki Center 2 na Jesenicah potekal klepet z Zinko Ručigaj. Tokratna tema nosi naslov Ali so vaši otroci tudi tako žleht? Današnja kronika je pri koncu. Hvala lepa za vašo pozornost in vabljeni v našo družbo spet prihodnji teden. Nasvidenje.